zgodi se tvoja volja, kakor na nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom. In ne vpelji nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami, blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki nam poživi vero. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami, blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki nam utrdi upanje. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami, blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki nam žgi ljubezen. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Molili bomo veselega rožnega venca, prva skrivnost, ki se je Devica Svetega Duha spočela. Gospod, hvala ti, da smo biti na tem kraju. Hvala ti tudi za Mati Marijo, ki je tukaj z nami. Še posebej za to veliko darilo, da je bila Marija spočeta, da je spočela od Svetega Duha. Pa posebej prosim, Gospod, da bi tudi Sveti Duh globje zaživel v naših življenjih. Pridi Sveti Duh v naše srca, naše življenje, dotakni se vsakega izmed nas, naših družin, naših življenj, ozdravi nas. Ti veš, kaj vse doživljamo, kaj vse se dogaja v naših življenjih. Prosim te, pridi za svojim močjo in svojim ognjem in da bi res bili predani, še posebej prosim za vse može, za vse očete tukaj, da bi res ti, Gospod, žgal njihova srca in da bi res to, kar smo danes slišali, da bi res vse polnosti zaživeli v svojih življenjih, pa tudi za nas duhovnike, prosim, da bi zmogli res goreči biti, pa tudi si upati govoriti resnico. Ti veš, Gospod, kakor nas je strah, si ne upamo, se skrivamo v zakristijah, daj nam, Gospod, te moči in svojega ognja. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom. In ne vpelji nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki si ga Devica od Svetega Duha spočela. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki si ga Devica od Svetega Duha spočela. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki si ga Devica od Svetega Duha spočila. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši
kraljica družine, prosi za nas. Tretja skrivnost, ki si ga devica rodila. Pa pojdimo v duhu malo drugače v to skrivnost. Res, da je v ospredju naš odrešenik Jezus Kristus, njegova mati Marija. O njuni vlogi običajno razmišljamo, ampak tudi vloga njega, ki je tukaj v ozadju, kot opora, kot skrbnik, kot tisti steber svete družine, kot tisti, ki daje neko zavetje in je dostikrat v stiskah in težavah, kako zdaj v dani situaciji od tega dejstva, da je Marija spočela z drugim najprej, ne, kot je on to razumel, ne takoj, da je spočela po svetem duhu, do vsega tega dejstva, kako obvarovati tega Jezusa, vse do njegovega javnega delovanja. Torej gre za svetega Jožefa, gre za to moško vlogo, gre za to vlogo moža in očeta, gre za to vlogo, ki ni toliko v ozadju, kot se nam lahko na prvi pogled zdi, ampak je resnično osrednjega pomena. Zato po priprošnji svetega Jožefa res prosimo za vse moške, za vse može, očete, za vse njihove stiske, za vse njihove poskuse rešitve oziroma tudi njihova hotenja, da bi pomagali, da bi prav rešili, da bi do pravega spoznanja prišli, da bi prav vodili svojo družino, da ne bi bili nekje v ozadju in kot nepomembni, ampak da bi imeli osrednjo vlogo, kot je danes pričeval tudi Patrik. Tukaj vidimo to vlogo svetega Jožefa kot tistega, ki je res velik zgled, hkrati nam je tudi mogoče bližje kot Marija in še posebej Jezus in zato se mogoče lažje poistovetimo tudi z njim. In res prosimo v tej skrivnosti za vse tisto, kar Gospod vidi v srca vseh moških očetov, vse, kar oni ali kar mi doživljamo, vse tukaj niste žene, ni ženske, v ničemer zapostavljene, ampak res prosimo za to, da bi prav razumeli svojo vlogo kot tisti stebr, tistega varuha, tisto modrost, ki je potrebna za to, da vsa družina, vsa stavba skladno raste, tudi bi lahko rekli prenesenem pomenu v sveti tempelj v Gospodu, da bi torej to vlogo vsak moški sprejel, razumel in jo živel, osvobojen v Jezusovi moči vsakršne stiske, ki ga kakorkoli res omejuje ali pa ovira ali pa slepi na tej poti, ki mu jo je Bog zaupal. To prosimo v tej skrivnosti, ki si ga devica rodila. Oče naš, amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki si ga devica rodila. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in v naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki si ga devica rodila. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in v naši smrtni uri. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki si ga devica rodila. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki si ga devica rodila. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in v naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki si ga devica rodila. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in v naši smrtni uri. Amen.
Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in v naši smrti. Zadobiti. Tako je bilo tudi v Jezusovem primeru. Dati Bogu neko žrtev, da bo bolj blagoslov. V Stari zavezi govori tudi o desetini. 10% so dali Bogu za blagoslov. Ali celo prvega od otrok so darovali v tempelj, da je služil Gospodu na prav poseben način. Ko sta ona dva prinesla, je Marija želela Jezusa darovati kot svoje najdražje, to, kar je bilo najbolj pri srcu, največja dragocenost, posvetiti Bogu. Čeprav je že bil in je bil Bog sam, pa kljub temu po običaju postave. Stara zaveza govori med drugim tudi, če hočejo imeti blagoslov, govori 10%, če daš v Božji namen, iz ostalih 90% pa delaš dobra dela. Desetina, to zelo težko razumemo. Moram reči, da sem sam to preizkusil in da stvar funkcionira, zagotovo. Bog da blagoslov, ko ti vsega zmanjka in daš 10% od tistega drobiža in Bog vedno znova poskrbi zate. Pa vendar tisto še veliko bolj dragoceno pa je, ko damo del sebe, del svojega časa, neko žrtev naredimo, podarimo Gospodu. In Bog stopi z blagoslovom. Bogatstvo srca, pričevanje. Prav tako smo povabljeni, da bi 10% svojega časa podarili Gospodu. Lahko v župniji, lahko kakšnemu bolnemu, ostarelemu človeku, lahko preko molitve, 10% časa, če želimo zares pravi obilen Božji blagoslov. Večino naših kapelic, križev po lepi domovini Sloveniji je bilo zgrajenih iza obljube. Ljudje so rekli, Bog, če mi ti uslišiš to in to, se jaz zaobljubim, bom postavil tukaj kapelico, ali cerkvico, ali križ. In Bog je svoj del spolnil. In potem so spomnili tudi ljudje. Če pripelješ moje otroke žive nazaj iz vojne, iz prve svetovne, iz druge svetovne, če mi rešiš otroka, ki je na smrt bolan, ali ženo, moža, očeta, postavim tukaj križ. Iza obljube. In Jezus sam govori v evangeliju, pravi, nekatere duhove lahko izženete samo s postom in molitvijo. Torej molitva je premalo, včasih. Potrebna je še neka žrtev zraven, še nekaj dodati, da Bog da blagoslov. Tukaj v Medžugorju na poseben način, tako smo prepričani, Gospod vabi, da dodamo še post, neko žrtvo, neko odpoved, del sebe. Naj nam Gospod pomaga, da mu ne bi dali tistega, kar je uničeno, kar je slepo, kar je kruljevo in tako, kot so tudi dajali že v Stari zavezi, ampak tisto res iz srca. Če ne damo Gospodu z veseljem, če sebe ne damo Bogu z veseljem, srcem, mu nismo dali veliko ali skoraj nič. Podarimo mu sebe, svoj čas, svoje življenje, svoje talente, svoje sposobnosti za širjenje Božje slave. Da širimo, prinašamo Jezusa, ki je živi in stali Gospod. Oče naš, ki si v nebesih.
Rekli si, če hoče kdo hoditi za menoj, naj vzame vsak dan svoj križ ter hodi za menoj. Zdaj hočem za teboj sem bitjem, rad bi hodil s teboj po poti trpljenja. Daj, da živo začutim, kaj vse si trpel zame. Odpri mi oči in gani mi srce, da bom videl in globoko spoznal, kako velika je tvoja ljubezen do mene. Žal mi je, da sem grešil, Gospod, znova bom pričel. So resnostjo hočem po poti za teboj, daj pomagaj mi. Na tem križevem potu naj spoznam, kaj moram storiti prav jaz in katero nalogo si mi zaupal, da jo izvršim. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in ne pusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in ne uvedi nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Zdravo. Prosi za nas grešnike, zdaj in v naši smrti. Amen. Zdravo, slonjen je sad tvojega telesa, Jezus, ki je za nas krvavi pot potel. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in v naši smrti. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki je za nas krvavi pot potel. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in v naši smrti. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki je za nas krvavi pot potil. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za Jezus, ki je za nas krvavi pot potil. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in v naši smrti. Amen. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. Prva postaja. Jezusa obsodijo na smrt. Molimo te, Kristus, in te hvalimo. Tedaj jim ga je Pilat izročil, da bi bil križan. Pomisli, kakšen strahovit zločin je storil Jezus, da si je zaslužil javno poniženje. Namreč, da so ga pičali in ga pljuvali, se norčevali z njega in mu na glavo položili krono iz ostrih trnov. Jezus je bil človek, meso in kri, kakor so ti in jaz. Predstavljaj si njegova občutja, ko je stal pred ljudmi. Mnogi od njih so bili hodili za njim. Govoril je z njimi in jih učil v času svojega javnega delovanja. Pomislite na čase, ko ste bili v svojem življenju nepravično obsojeni in presojani. Pomislite na ljudi, ki so bili vključeni. Kakšna so bila takrat vaša občutja? Ali ste bili ranjeni in ponižani? Druga postaja. Jezusu naložijo križ na rame. Molimo te, Kristus, in te hvalimo. Ker si svojim križem svetu rešil.
Nesel si je križ in šel ven proti kraju, imenovanemu kraj Lobanje, po hebrejsko Golgota. Ko premišljujete, kako Jezus nosi breme težkega lesenega križa, pomislite, kako je oslabel zaradi izgube krvi. Vojaki, ki ga obkrožajo, imajo v rokah biče, udarjajo Jezusa in ga priganjajo k vzponu na kalvarijski grič. Jezusova ramena so ukrivljena od teže križa. Kaj je križ v vašem življenju, ki ga ne morete sprejeti? Nekaj, česar ni lahko spremeniti. Ali je to bolezen v družini, ki povzroča finančne težave? Ali pred kratkim je nastopila smrt, ki je ne morete prenašati? Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je plod tvojega telesa, Jezus, za nas trnjen kronan bil. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in v naši smrti. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je plod tvojega telesa, Jezus, ki je za nas trnjen kronan bil. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in v naši smrti. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki je za nas trnjen kronan bil. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in v naši smrti. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki je za nas trnjen kronan bil. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in v naši smrti. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki je za nas trnjen kronan bil. Je sad tvojega telesa, Jezus, ki je za nas trnjen kronan bil. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in v naši smrti. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki je za nas trnjen kronan bil. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in v naši smrti. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki je za nas trnjen kronan bil. Odpusti nam naše grehe, obvaruj nas peklenskega ognja in privedi v nebesa vse duše, posebno tiste, ki so najbolj potrebne tvojega usmiljenja. Kraljica miru. Sedaj se lepo v tišini in premišljevanju pomikamo do naslednje postaje. Tako da premišljamo dele, ki so...
duhovnike, ki ste zraven tukaj, pa vse, ki ste prvič tukaj. Dvignite roke tisti, ki ste prvič v Medžugorju. Ja, pa nekaj vas je tukaj, torej, ki ste prvič, torej dobrodošli tukaj. Zdaj bomo začeli s programom, pravzaprav smo ga že začeli z pričevanjem Vicke, potem pa bomo vedno tudi vse tako povedali, kako bo šlo. Pa seveda gospa Cvetka, gospodiš Četik Ibrahim. Hvala lepa. Torej, da smo na tem milostnem kraju, hvala gospodu in v imenu slovenske prenove vsem lep pozdrav. In bi rekla takole, ker nam gospod pripravlja razna presenečenja, bi rekla vsem brez skrbi, mi bomo dali navodila, da tako kot bo Rok rihtal, ali Marija rihtala danes, pa jutri ta program. In tako vas vse lepo naprošam, da v tej edinosti nekako gremo po tem programu naprej, se pa že naprej opravičujemo za vse, kar morda vam ne bo rekla všeč, ali karkoli vas bo prizadelo. Mi se trudimo, da bi bilo vse nekako po Božji volji, da bi vsi začutili mir v svojem srcu, tako še enkrat kličem mir in mir na tem romanju in res obilo blagoslova, da bomo šli z veseljem, zadovoljni in za večjo Božjo milost domov. Hvala. Ker smo Jezusovi in Marijini in smo tole srečanje tako lepo začeli z molitvijo in s pričevanjem Vicke, vas pa zdaj povabim, da bi še gospoda malo slavili, torej da ne bomo samo prosili, ampak da smo tudi malo zahvaljevali, da bomo dali malo slavo z našim petjem, z našo molitvijo, lahko tudi z našimi telesi, tako da bomo kaj zaploskali njemu slavo, da bomo mogoče dvignili roke, bomo rekli slavim te, Gospod Jezus, želim biti blizu tebe in prosimo naše duhovnike, da bodo zdaj vodili pol ure tega skupnega slavljenja, pa vas pa povabim, da odpremo svoja srca, da se čim bolj prepustimo, da Božja milost res preteče v nas. Gospod moj živi, je Gospod moj na mikrofon. Jezus, Gospod moj živi, Jezus, Gospod moj živi.
V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Gospod, tukaj smo se zbrali v Tvojem imenu. Te prosim, blagoslovi vse nas, da nam Ti duha slavljenja, da se bomo res odprli. Ti, Gospod, odpri naša srca, odstrani vse blokade, vse ovire. Pa daj, Gospod, da bomo res pretočni za Tvoje milosti, za vse, kar si v teh dneh pripravil za nas. Še posebej te prosim sedaj za močno slavljenje, za res odprto srce, za Gospod, da boš Ti lahko nas napolnil s svojo milostjo. Amen. Zahvaljujte se Gospodu Sin, večno ljubi nas Leon. Reci hiša Izraelova, da uzmiljen Gospod. Aleluja, aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja, aleluja. V stiski kriza Gospoda sem, vedno slišal je moj glas. Z mano hodi in varuje me, da sovražniki zležem. Aleluja, aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja, aleluja. Moja moč in pesem je Gospod. On rešuje, vedno me. Aleluja, smrt nad mano nima več moči. Živel in prepeval bom. Aleluja, aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja, aleluja. Naj odpro se vrata milosti, stopimo zdaj vsi. Pojmo hvala se mogočnemu, slavo spevajmo do dni. Aleluja, aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja, aleluja. Aleluja, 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 aleluja. Aleluja, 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 aleluja. Aleluja, Gospod, slavimo Tvoje ime vsi, slavimo Tvojo dobroto, Gospod. Slavimo Te, Ti si vstal od mrtvih, Ti nam daješ moč, Ti nam daješ življenje. Iz Tvojega vstajenja, Gospod, da Te slavimo, Gospod. Vedno bolj slavimo, naj Ti vriskamo, naj Ti bojimo. Aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja. Na naš narod, zedini nas, poveži nas v eno, da bomo res lahko v Tvoji ljubezni goreli zate in za Tvoje načrte, za Tvojo svetost, za Tvojo milost, ki se na nas razliva, naj se razlija v Tvoji moči, v Tvojem močnem, vsemogočnem duhu, naj se razlije na nas in na naš narod, naj nas zedini, naj nas poveže, naj nas nahrani, očisti v svoji ljubezni. Pridi, Sveti Duh. Pridi, Sveti Duh.
Božja Mati, k Tebi smo priromali, Tebi odpiramo srce in Te prosimo, odpri naša srca. Pomagaj nam odprijeti naša srca Svetemu Duhu in Tvojemu Sinu, našemu Gospodu. Tebi se izročamo. Jaz sem otrok Marin, Bog sam me je izbral. Devico najčistejšo za mater mi je dal. Devico najčistejšo za mater mi je dal. Mi jo poznamo v okviru katoliške cerkve, ki mogoče malo bolj poudarja delovanje Svetega Duha. Trudimo se živeti nauk Svetega pisma, vključno z darovi, sadovi in karizmami, ki nam jih daje Sveti Duh. In tako kot so apostoli na Binkošti, pa potem tudi večkrat kasneje, slavili Gospoda z petjem, z dvigovanjem rok, z slavljenjem, tako se tudi mi trudimo slaviti Gospoda. Tisto, kar ste slišali vmes, pa mogoče niste razumeli, to je molitev v jezikih. Spomnimo se na Binkošti, ko je prišel nad apostole Sveti Duh in so govorili vsak v drugem jeziku. Ljudje si jo jih poznali in so razumeli, kaj so govorili, čeprav niso bili z njihovih krajev. To je torej molitev v jezikih, nič drugega, da ne bi kdo mislil, da je to kaj čudnega ali pa nenavadnega. Torej, hvala lepo duhovnikom za to čudovito slavljenje, ki so nam ga pripravili, in tudi za vse duhovnike, ki spovedujejo od zadaj na koncu dvorane, pa tudi
zunaj, lepo povabljeni, če še želi kdo pristopiti k sveti spovedi. Kot veste, ali pa se upam, da veste, da je Marija celo lansko leto in že celo letošnje leto vsakič 25. v mesecu, ko da sporočilo za Romanje, na koncu naročila, da naj molimo za duhovnike. Niti v enem sporočilu ni spustila tega stavka. Tako da res vabljeni, zato da podpremo naše duhovnike z molitvijo, če nam kdaj niso všeč, molimo za nje. Vas pa povabim, da kdor pa želi vsak dan moliti za duhovnika. Imamo v okviru Prenove v duhu eno akcijo, molitev za duhovnike, ena taka zloženka je, kjer je nočno razloženo in se lahko prijavite in dobite domov eno molitvico Terezije deteta Jezusa in potem je vaša naloga, da vsak vas molite to molitev za točno enega duhovnika, katerega imena pa ne veste. Samo animator ve, za koga vi molite, in zagotovo boste nekoč v nebesi izvedeli, za koga ste molili. Če se kdo čuti poklicanega, da bi pristopil k tej molitvi, da bi tudi iz molitve podprli duhovnike, lahko potem od zadnje pred svetki vzamejo bolj razloženko ali pač od voditelji avtobusa vzamejo. Torej, naše letošnje romanje smo posvetili molitvi za slovenske može. Torej, može kot može v zakonu, pa za naše očete, za učence, sinove, duhovnike, torej za vse moške v Sloveniji, zato da bi bili pravični, da bi bili tako kot Abraham, zvesti Gospodu, da bi stali trdno v veri in da bi postali glave v družinah. Jaz mislim, da tu v tej dvorani ni žene, ki ne moli že vrsto let ali za svojega moža, ali za svojega sina, ali za svojega brata, glavnem za nekoga v družini, zato da bi se spreobrnil. A je tako? Malo rečete ja ali pa ne? Ja, je, ne? Tako, jaz mislim, da nas je Sveti Duh dobro navdihnil letos. Preden gremo na govore in bomo poslušali o tem, kako pa se v Sloveniji nekaj premika, ne? In kako Sveti Duh po priporočni naše drage nebeške matere pa navdihuje može, da prihajajo nazaj v cerkev in da evangelizirajo in privabijo še nove može, bi rada čisto na kratko samo preletela današnji program. Zdaj bomo imeli nagovore. Ob 10:30 pa žal naši gostje nimajo dovoljenja, da pridejo vsem v to dvorano, pričevaj bomo šli mi k njim. Torej, šli bomo k enemu zakonskemu paru, Nancy in Patricku, šli bomo v en pravlični grad, ki ni nič pravlični, ampak je čisto resničen. Tako da voditelji avtobusov lepo prosim, da govorite se šoferji, da vas 10:30 čakajo na parkirišču. Zapeljali pa se bomo v smeri Crnice in bomo pred Čenapolom, na tisti, ko je ena taka ravna cesta, v Nemčiji se tam, ko je dom Patra Pija, pa si mislim, da tisti grad še odaleč vidi. Tam nas bodo šoferji spustili z avtobusa, bomo hitro se stopili, pa bomo šli tiste 3 minute peš do njunega bivališča. Šoferji pa naj parkirajo pri skupnosti Čenapola. Zunaj rahlo škropite, da vzamete potem dežnike, mogoče zravno pa tako balerino, ni pa da bi pet državalo, da ne ni treba odpovedati. In bomo ob 10:30 torej šli tja, ob 12 se vrnemo na kosilo. Ob 2 popoldne pa se dobimo pri podvznožju Crnice. Za tiste, ki se ne boste uspeli na Crnico, je organizirana molitev pri Plavem križu. Torej, to je na drugi strani tam, kjer navadno se stopamo odzadaj za tistim domom skupnosti Blagra. Jaz bom tam pri Plavem križu tudi malo koordinirala molitev, tako da če kdo ne ve, če nekje vidi, se lahko drži mene. Slišal, kateri ste imeli težave, ste letel na avtobusu, neko režo se pomni, ste imeli prevelike podnapise, ne, premage. A se sliši kaj? A se vam pred, ne vem? Aha, tako? Ne vem, mikrofoni se zbora tiči. Dobro. Ja, gledajte, mi nismo na našem avtobusu nekaj težav, ker nisem ni delal predvajavnik, ne, tako da, gledajte, 3 stvari so, ki bi vsak moški moral znati. Zdaj ne vem, kako znajo, velike kjer 3 stvari. Prvo, da zna reči, rad te imam, ne, prva stvar. Druga stvar,
odpuščam, ne? Odpuščam ti, pa oprosti mi, ne? Tako tudi mi prosimo za odpuščanje, ne? Se mi zdi, da je biti težko za moškega, ne? Za tiste, ki ste imeli težave, ne? Spet DVD, gledaj, to je čudoviti DVD, ne? Zdaj, če pa so podnapisi preveliki, ne? Bolj pa to ni vredno, ne? Tako da res priporočam, lahko rečem, da to res, tisti, ki ga že imate, ste videli, tisti, ki že to ste res slišali, da je res super orodje za evangelizacijo, super spodbuda za moške. Jaz lahko rečem, ko smo mi začeli delati z možmi, ko sem začel, se spomnim na enega šerifa, ki je prišel iz Amerike in nas je bilo na kupu enih več kot 100 moških. In on nas je na začetku že zval, ne, in je pokazal enih par slik, ne, in je pokazal eno prvo sliko, ali pravi moški tisti, ki je homoseksualec, takrat direktno, brez olepšav, ne. Potem druga, je pravi moški tisti, ki ima rad drugega moškega, ne, vete kak načina, ne. In tak naprej, ne, torej take izziva na nekaj postavlja, potem je postavil z mišicama, vete kakega Arnolda Schwarzeneggerja, ne, ali to zdaj pravi moški, ne, ki dela zdaj tako močan, a nazven, ali pravi moški tisti, ki je močan v Gospodu. Ta izziv, ki smo ga takrat prijeli, jaz sem takrat imel kar nekaj moški, smo bili s kombijom, sem tako nabral, Bog jih je postavil nekako, jaz sem se odzval na to povabilo in takrat vem, da smo bili navdušeni. To smo ti predstavljali več kot 100 moških, ki slavijo Boga z odprtimi rokami. To nas je takrat res, nam je srce zaigralo, ne? Moški, ki recimo res slavijo Boga, so pripravljeni. In potem se spomnim, ko smo šli nazaj z kombijem, takrat sem začel razmišljati, kaj pa če bi mi ustanovili moško skupino. Vsega, možem izziv sem rekel, kaj pravite o tem, da bi imeli na vem moško skupino? In kaj mislite, kaj se rekli? Ja. Ne, tako smo začeli, čist. Jaz bi rekel spontano, jaz sem prisluhnil, nekako izgleda Gospodo, mi nekaj krata, da sliša, da nekaj očitno, ne, če je stvar zaživela in smo začeli. Gledajte, težavo je to vse puni kup. Gledajte, če začne delati z moškimi, hodiš še najbolj pusto na miru, ne. Malo tudi svoje veze, vemo, ne. Ampak mi smo pa želeli, da se Božji načrt uresniči za te može. Tako da je bilo vse živo od tega, da včasih, kjer je prišel pijan, ne, smo ga mogli malo potem stresni, potem več ni bilo težava z njim. Tako res vse živo smo doživeli, včasih se je kjer uprl, ne, ko je tega filma Koreče, prihaja tudi ena knjiga, ki so napisali ti može, torej v svetem duhu, rekel na podlagi svetopisma, kaj pravi svetopisma moških. In potem smo tako začeli, no, torej s to knjigo smo tudi uporabili čisto konkretno. In tam na začetku te knjige pravi, ta knjiga ni za mehkužce. Kaj pove direkt? Gledajte, če si mehkužec, moški, ki si mehkužec, ki ne zmoreš bremena, ki ne želiš, gledaj, boljše da greš. In smo se že skregali, ne? A je želi proti, ne? Rekel, ne, jaz pa ne bom. In pač je bilo treba spet par krepkiš povedati direktno, da par mesecev ni bilo. Je zginil, ne, izpuhtel se rede, kako može znamo, ne, izpuhtel. Ne prevzamem odgovornosti za svoje dejanja, ampak se vrnem. In tako smo potem gradili, se poglabljali vsak mesec in tako smo na konci teh naših srečanj, ko smo tako res se poglobili, ko so može obljubili dejansko to, kar Bog želi od njih, ne, ker bodi mož, kakršen hoče Bog, ne kakršen hoče, ne vem, tvoja mama, ali pa ne vem, ta svet, ki vemo, da hoče biti fantke, ki hoče imeti take fantke, s katerimi manipulira, ne, se spomnim, enkrat zadnji sem se pogovarjal z enim moškim, moja družina, nekako otrok, rekel, da 5 zjutraj sem igral igrice z svojimi otroci. Meni si predstavljal, da 5 zjutraj igrice igral s svojimi otroci. Tu smo danes. To je realnost. Svetopisemsko gledano, da bi bil Bog, torej fanta, zdaj za moškega, ko sta 20 let. Takrat je za njega mož, bi naj bil. Zdaj v praksi, ne vem, kako jih poznate, ne mož, pri 20 letih, ki so res, bi rekel, krepki v Gospodu, ki so močni v njem. In vemo, v naših cerkvah v Sloveniji pravi, nekje je razmerje 80-20, ne, 80% žensk, 20 moških, pa še tisti pod korom stojijo, nekaj od zale, ne se skrivajo, ne, se bojimo, si naupamo stopiti, si naupamo sodelovati. In tako je, ta namen teh moških skupin je ravno v tem, da bi, recimo, ne vem, taka vizija, namen like, za
Amerike, ki je začel, torej pa katoliški cerkvi, Donald Turbid, katerega poznate, ne Donald Turbid, tudi dobil od enega kardinala, reka nas spodbudo in je rekel, naša vizija, naše sanje so, da bi vsaka župnija bila, da bi vsak župnik na župniji bil obdan z 12 moškimi. To je danes kriza, gledajte, kje so može? Kdo se deluje v župniji? Večina so ženske. Moških ni. Moški, ki bi ne bil svetopisen svojega, duhovni voditelj svojega doma. To je vizija, ki ga ima. Torej, on je tisti, ki ne bi klical svoje otroke k molitvi. Učil povedi, kdo bi jih poznali taki moški? Ni veliko, ne? Pri muslimanih ni problem, vemo, to je tam glavni duhovni vodja, ne? Moški. Pri judih, moški. Pač tako vloga dal Bog moškem. Torej, moški je podoba nebeškega očeta. Ko otrok vidi svojega očeta, vidi njem podobo Boga. Pa kaj vidi njem? Alkoholik, gostilni skozi, ženske, avti. Bog, ki Bog tega obstaja. In zanimiva ena raziskava bila nareda, v kateri je bilo rečeno, da če je moški oče, duhovni vodja svojega doma, je 20krat večja verjetnost na dolgi rok, da bo otrok hodil v cerkev. In obratno, če to ni, je 20krat večja verjetnost, da bo zašel na kriva Boga. Odvisnost, alkohol, droge, igrice, odvisnosti, igre na srečo. In kaj se dogaja danes? Je ravno to. Moški ga ni. Brez očeta smo. Tako bi rekel tudi duhovniki, mi smo to izjeme, tudi prihajamo iz te kulture in smo isto, gledajte, padli na izpitu. In zdaj to tista naša vizija, da bi se to začelo prebujati, da bi res možje postali to, kar so. In lahko res rečem, da v tej skupini, kjer sem jaz začel, tudi potem, ko smo na konci, torej tudi na podlagi tega filma, Courageous, naredili prisego, moška prisega, ko sem že prej omenil, in so to možje tudi slovesno, bodo tudi potem dobili ta list, da pač malo se vidite za obljuba, ki so za taka skopirana, mislim, da je to slovesno, pri nedeljski maši so možje to slovesno izpovedali, torej te besede, kar obljubljajo, in so tudi družine brez ravi, tako da je bilo res, bi rekla, ena taka močna spokuda, to pa ne pomeni, da bo zdaj ti možje popolni, da več ne bo delati napak, ampak da smer, mi vemo smer detalje, mi gremo za Gospodom, gremo skupaj, želimo se podpirati, želimo biti res predani, želimo biti goreči kristjani. To je to. Vete, nam se je zgodilo, gledajte, teh nekaj mož, ki je dalo naredilo prisego, enje je se hotel, tako pa prisego. Te filmu isto kaže. Pač naredil, ampak je izginil. To je ranjivost, gledajte. Ampak Bogu hvala za ostalih nekaj, ki so pa ostali in ki želijo biti goreči, Se vemo, že Slovenšek je dejal, kdor hoče tudi obneti, morajo sam goreti, Ja, gledajte, to smo, to želimo, To gorečnost, to navdušenje, in zato vas posebej žene, prosim, da molite, da bi res možje, da bi res to postavili. Gledajte, to jaz verjamem, da možno. Gledajte, če mi prosimo, če res gremo v to smer, če spodbujamo, navdušujemo, pa lahko dela Bog čudovite stvari, tako kot je v družinah, torej teh mož, ki bo zdaj torej 20 tukaj, tudi oziroma 30 tukaj, ki bo tudi zdaj nakratko predstavili, kako je Bog vstopil v njihovo življenje, boste videli, v kateri so bili desetletja daleč, ni bilo blizu cerkve, so se čisto davili, pa gledajte, Bog nobenega ne pozabi. Vemo, tudi če so tvoje grehe rdečeš po škarlak, Bog lahko vedno pride po vstopi, pa deluje torej svoj močne roke. Tako da povabim zdaj moža, torej Darkota in pa Bogdana, da bodo torej malo nakratko predstavili svoje pričanje.